Pravljica o čivku ter letenju. V prepletenem vejevju goste krošnje starega gabra se je skrivalo skrbno spleteno ptičje gnezdece. Gosto razraščene vejice, ki so obdajale ptičje domovanje, so nudile odlično zaščito, saj bi si ob njih morebitne roparice s frfotanjem svojih kril kaj hitro zapletle in si opraskale svoje dragoceno perje. Še tako oster kljun in zakrivljeni kremplji bi jim kaj malo pomagali iz zagate. Ptičja starša sta za svoje mladičke izbrala res varno mesto, ki pa je bilo za vrabčke nenavadno visoko. Čiv, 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 je zdajci slaboten glasek, komaj zaznavno presekal gozdno tišino. Naposled je kot zadnji od številnih bratcev in sestric iz svojega razbitega jajčeca končno dremavo pokukal tudi mali vrabček Čivko. Od zore do mraka sta starša svojim mladičkom neumorno prinašala različne dobrote. Drobna gozdna semena, mušice in zvijajoče se gosenice so kot po tekočem traku izginjali v nenasitnih klunčkih, ki so se stalno proseča odpirali in moledovali. Še, hitro, še, lačen. Čivko je bil najmlajši in zato najbolj šibak in je v prerivanju s svojimi vrstniki nemalokrat ostal brez vsakega grižljaja. Še dobro, da sta starša to opazila in mu potem vedno še posebno skrbno odmerila poštene dnevne obroke. Ko sta se nekoč odpravila po nove zaloge, se je radovedni Čivko pomaknil do roba gnezda in se prestrašeno zazrl v globino. Ojoj, kakšen gromozanski prepad, je jokajoče potarnal. A glej ga šmenta, prav v tem trenutku mu je njegov najstarejši bratec skočil na hrbet ter se mu preko glave z gromkim vriskom pognal v globino. S prhutajočimi krili se je večkrat zadel ob gosto razpredene vejice, za trenutek poniknil v prostem padu, a se zatem s šibkimi zamahi kril zopet odločno pognal navzgor v višave. Jupi, čudovito, enkratno, letim! Čivko je nemočno opazoval dogajanje in se v smrtnem strahu še bolj stisnil k gnezdu ter čisto obupan zaprl solzne oči. V naslednjih dneh so se vsi bratci in sestrice ujunačili ter bolj ali manj pogumno vzleteli v novo življenje ter se po različnih pripetljajih vsi naučili leteti. Veselo so žvrgoleli v bližini Čivkovega gnezdeca ter ga začeli vse pogosteje zasmehovati. Kaj bo, Čivko, boš kar v gnezdu pognal korenine kot ta stari gaber? So se norčevali in se mu privoščljivo nasmihali. Starša sta s težkim srcem opazovala Čivkovo nemoč in zadrego ter z glasnim prepevanjem oštevala taka ravnanja in obnašanja. Vendar je Čivko z vsakim naslednjim dnem postajal vse večji in utrujena starša sta mu vse teže prinašala dovolj hrane. Nelagodno je stopical po vse manjšem gnezdecu, se nekajkrat celo odpravil do roba, se ves tresoč celo uspel prestopiti do sosednjih vejic, a se v trenutku prestrašeno zopet hitro vrnil nazaj. Kaj, če ne bom dovolj hitro razprostrl svojih kril in me bo še v zraku pograbila kakšna zverina, je neutolažljivo tarnal in res ni vedel, kaj storiti. V bližnjem drevesnem deblu je dremala stara sova, ki je stalno ptičje žvrgolenje počelo že počasi presedati. Kaj ne bo miru? Presneti paglavci, je nelagodno zagodrnala.
Čivko se ji je zasmilil in kljub temu, da je bila nočna ptica, je nekega jutra razprostrla svoja velika košata krila ter se prestavila v njegovo bližino. Kaj je, mladenič? Ne tarnaj, slej ko prej se mora vsakdo odpraviti v širni svet, je prijazno zaskovikala. Ja, vam je lahko govoriti, ko imate pa tako velika in močna krila, je zatarnal Čivko ter žalostno povesil pogled. Res, da je tole gnezdece za vrabčjo raso kar malo previsoko, je sova hitro bistroumno pripomnila. Vendar ti prav zato večja globina nudi še dodatne prednosti. Imel boš veliko več časa, da poletiš, preden boš treščil na tla, se je nasmehnila sova. To je pa res smešno, je žalostno zatarnal Čivko. Šalo na stran, je sedaj kar se da resnobno nadaljevala uharica. Veš, sovini mladički imajo ob rojstvu vsi velike glave in niti ne predstavljaš si, kolikokrat sem zgrmela na tla, preden sem zbrala dovolj moči za polet in si dovolj utrdila krila. Zapomni si, samo vaja dela pravega mojstra. Kaj? Da ste tudi vi imeli težave z letenjem? Je sedaj že s prav velikim začudenjem vprašal Čivko. Pa ne majhne, mladenič, pa strah me je bilo, da sem se pred svojimi vrstniki od stramu skoraj pogreznila v zemljo, je resnobno zaskovikala sova. No, sedaj morava preiti od besed k dejanjem. Previdno se odženi iz gnezda in poskusi pristati na veji tu ob meni. Če bo šlo kaj narobe, ti bom pomagala, je bila prijazna sova. Čivko se je že kot tolikokrat poprej negotovo premaknil na rob, se že hotel zavihteti naprej, pa se je zopet prestrašeno umaknil. Dajva na 3, je zaruhnela sova. 1, 2 in 3. In ko je Čivko odprl oči, je zdajci opazil, da se kot po čudežu kar naenkrat nahaja prav ob svoji velikanski okroglooki prijateljici. Drobna veja se je še vedno tresla pod Čivkovimi trepetajočimi se krempeljčki. Veselo je zafrfotal s perutmi ter se pognal nazaj do varnega gnezda. Hura, uspel sem, je ob hitro bijajočem srčku skoraj zajecljal Čivko. Seveda, prav lepo si poletel, se je nasmehnila sova. In sedaj bova takole vadila prav vsak dan. Seveda so Čivkovi vrstniki njegove prve letalske poskuse spremljali z odkritim posmehovanjem in se iz njega še naprej norčevali. Kaj, Čivko, sedaj si pa umislil še osebnega učitelja letenja? So večkrat škodoželjno pripomnili. Vendar je pod budnim sovinim očesom Čivko vsak dan postajal vse bolj smel in drzen letalec. Vaja dela mojstra, so mu v drobni glavici vedno odzvanjale besede prijazne prijateljice sove in prav zaradi njene dobrote si je iz čiste hvaležnosti trudil postati čim boljši. Ko se je nekoč podal na daljši prelet in z zanimanjem radovedno opazoval okolico, je nenadoma opazil, kako se je grabežljivi sokol v počasnem letu začel tiho približevati gozdnemu obronku, prav v smeri, kjer so v drevesnih krošnjah veselo žvrgoleli njegovi vrstniki. Čivko je napel vse moči in se na meji svojih zmožnosti s silovito hitrostjo čisto nad tlemi izstrelil v njegovi smeri. Frfotaje je nihal s krili, se zadeval ob vejice nizkega vejevja ter gozdne podrasti, a nič ga ni moglo ustaviti. Ni čutil napora in ne bolečin. Vedel je, da ima samo eno možnost, da reši svoje vrstnike. Bežite hitro, sokol napada, je še začivkal, ter se za zadnjimi močmi sesedel
med gozdno praprotje. Mehko mahovje je ublažilo Čivkov padec. Sopihajoče je obstal in nemočno utrpnil. Vsa jata se je v trenutku poskrila v varno zavetje drobnega vejevja in sokol je jezno zaokrožil nad gozdno čistino. Presneti vrabec, spravil si me ob obilno kosilo, je kriknil in še bolj zakrivil že tako oster kljun. Ti že pokažem. Široko je razpel močne peruti ter se usmeril proti ubogemu Čivku. Joj, sedaj je pa vsega konec, je zaihtel Čivko ter se z zadnjimi močmi skušal skriti v bližnjem drevesnem deblu. Sokol se je vedno bolj približeval in zdelo se je, da bo zdaj pograbil Čivka s svojimi ostrimi kremplji. Tedaj pa se je v nizkem preletu preden postavila mogočna sova uharica in v vsej veličini razprla velikanske peruti, grozeče zaplahutala po zraku ter glasno zaskovikala. Pazi se, sokol, da se ne bi niti poskusil spraviti na ubogega vrabčka, scefrala te bom na koščke. Sokol se je prestrašeno zaustavil ter nato pobegnil v dal in v višavo, kolikor so ga lahko nesle peruti. Celotna ptičja jata se je zavedala, da je s svojo smelostjo Čivko verjetno mnogim rešil življenje. Ganila jih je Čivkova požrtvovalnost, saj je za rešitev vrstnikov ogrozil lastno življenje. Najbolj pa so bili presenečeni nad njegovimi letalskimi sposobnostmi, saj je v direktnem preletu prehitel celo mogočnega sokola. Izkazali so mu iskreno spoštovanje. In še več, od sedaj dalje je vsem mladičkom, ki so se učili letenja, pomagal z nasveti in jih spodbujal k vztrajnosti in medsebojnemu spoštovanju. Ne norčujte se iz šibkejših, je večkrat dejal. In zapomnite si, le vaja dela mojstra. Vsak dan je prijateljeval s svojo najboljšo prijateljico sovo ter ob zori in mraku celo letal v njenem varstvu. Vedno ji je bil iskreno hvaležen za vso pomoč, nasvete in da je z njim nesebično delila svojo modrost.